Ti prazniki so veliki izziv, ne? Ker vsi pričakujemo, kaj vse, da se bo zgodilo, da bo nas kar neki blišč umiril, nas ne bo. Da bodo obiski, ljudje bodo prišli, žena bo prijazna, mož bo tisti večer na razpolago in bo vse umiril, ne, ne bo. Če se ne bomo skupaj usedli par dni prej vsaj, ne. In se odločili, da je praznik nekaj, kjer se moraš vnaprej notranje umiriti in odločiti, da boš res praznoval. Ker če se ne odločiš, ne praznuješ. Praznik pustiti spontanosti je vedno preveliko tveganje, ne. Ker potem komaj čakamo, da pride kdo na obisk, da nam razprši to našo stisko.